Gledate Temo dneva na Novi24 TV. Z vami je Aleksandra Jug. Danes v Temi dneva. Na zahtevo SDS je danes odbor za zdravstvo razpravljal o neuspehu 111 milijonov težkega ukrepa za skrajševanje čakalnih dob. Kdo je v Golobovi vladi na listi za odstrel? Minister Danijel Bešič Loredan zavrača kritike o neuspešnosti interventnega zakona, ki naj bi omogočil plačilo vseh zdravstvenih storitev. Kot je dejal, je bil zakon na svoj način zgodba o uspehu. Zvišanje števila čakajočih nad dopustno dobo pa je po analizi ministrstva neposredno povezano z drugačno strukturo stopnje nujnosti izdanih napotnic. Predlagam, da potegne zadnjo časovnico, upam, da mu bo ta uspela, in to je odhod z Ministrstva za zdravje, pa je bil komentar doktorja Erika Breclja, predstavljen v četrtkovi Tarči, v kateri je tekla razprava o odstopu ministra za zdravje Danijela Bešiča Loredana. Sicer o njegovem odstopu lahko odloča le predsednik vlade Robert Golob, hpiki pa ga, kot pričakovano v Tarči, ni bilo, da bi kaj pojasnil. Med zasedanjem odbora za zdravstvo smo prestregli poslanko Jelko Godec. Torej, nam lahko poveste, zakaj sklic nujne seje odbora in potem nujne redne seje? Ja, sklic nujne seje odbora je več kot jasen. Čakalne dobe, ki jih je minister obljubljal, torej, da se bodo čakalne dobe v letu dni skrajšale na polovico, se seveda niso. Čakalne dobe, predvsem tiste nad dopustno dolgo, so se povečale. In sedaj je treba ugotoviti, seveda, kje gre narobe. Poleg tega imamo interventni zakon za skrajševanje čakalnih dob, ki očitno, ki je porabil več kot 100 milijonov evrov, ni bil učinkovit. Zdaj minister pravi, da to zgodba o uspehu. Žal pa moram reči, da danes iz strani strokovnih sodelavcev, tudi njegovih, poslušamo, da pa to ni daleč, mislim, da ni zgodba o uspehu, ampak da se prihaja dobesedno, po moje, tudi že katastrofa tam proti koncu leta. Zdaj ste na predsednika vlade zastavili tudi poslansko vprašanje o tem, pač izjave ministra, da je zdaj reforma zdravstva odvisna od premijera. Kako si vi to razlagate? Ja, očitno premijer na sebe jemlje torej tudi to odgovornost na področju zdravstva, da je nekako bdi nad zdravstveno reformo, konec koncev ima strateški svet za zdravstvo in večkrat je minister izjavil torej, da je premijer tisti, ki bdi nad reformo, da pa mora dati njemu izvršno oblast. Kaj to pomeni, je pa tudi vprašanje v mojem poslanskem vprašanju. Menite, da bo zdaj nujna seja in kaj premak? Glejte, glede na to, kar danes poslušamo strani služb iz ministrstva, torej sekretarke, gospoda Šabedra in vseh sodelavcev, ugotavljamo, da to, vsaj jaz, ki sem v državnem zboru od leta 2014, poslušam vsako leto isto. Vsako leto isto ugotavljamo, kje je problem, torej vsi vedo, kje je problem, torej da nimamo dobro vodenih seznamov in tako naprej, vendar se na tem nič ne naredi. Samo denar se vlaga v sistem, ni pa teh sprememb, kjer bi mogli biti. Pa imate kakšne podatke, kaj se je delalo ta čas? Glejte, ta vlada je sprejela akcijski načrt za skrajševanje čakalnih dob. Napisala so ga njegovi bližnji sodelavci, torej od ministra. Tam točno piše, kako bi naj potekale zadeve in moram reči, da ta akcijski načrt je dober. Vendar nič od tega ni narejenega, niti A od akcijskega načrta, torej sezname izboljšati, da ne bom vsega naštevala, no, ampak torej ni bilo tistega, kar bi bilo potrebno. To, kar je bilo z interventnim zakonom, smo pričakovali, da mogoče pa vendarle bo nek premik, konec koncev je minister tudi obljubil vključevanje vseh kadrov v zdravstvu za skrajševanje čakalnih dob, kar bi bilo dobro. Danes se nam dogaja ravno nasprotno, zdravniki odhajajo v zasebni sektor in zasebni sektor po podjemnih pogodbah rešuje zadeve v javnem sektorju, kar pa ni prav. Javni sektor bi morali mi ukrepiti za to, da pač bi delovala zadeva, zdaj pa ravno obratno, zdaj se pa krepi zasebni sektor, javni sektor pa žal drvi v propad. No, včeraj sicer je minister Loredan na Tarči trdil, da so se zmanjšale čakalne vrste. Glede na katero leto bi jaz vprašala, na leto 2019, kot on trdi, definitivno ne. Imamo so statistiko od leta 2019, imamo statistiko za leto 2022, za leto 2023. Glede na leto 2019 je
ogromno povečanje, tudi na leto 2022, s tem, da je treba opozoriti, minister je dobro vedel, da gre za covidni rep, da se bodo storitve povišale in bi moral vzeti torej tisti del, torej tu pogledati, kaj se bo dogajalo po covidu. Cela Evropa je to vedela, če že se sklicuje na celotno Evropo. Zdaj, minister je napovedoval tudi, da večji strogost pri izdajanju napotnic. Ali se lahko zgodi, da bo manj napotnic in da bo preko tega skrajšali čakalne vrste? A veste, zdaj prihaja do tega, da, je za, da so za predolgo čakalne vrste krivi družinska medicina. Večja strogost, kaj to pomeni? Kaj to pomeni? To pomeni, da bodo pridobili, da bodo družinska medicina dobila navodilo, da ne sme izdajati napotnic. Kdo bo prevzel to odgovornost? Konec koncev zdravnik na primarni ravni, če ne ve, ne vem, ali je zlom, ali je zvin, seveda pošle na slikovno preiskavo, ne? In tako naprej. Torej, to je večja strogost. Pomenljivo je bilo tudi to, da je minister na en izmed komercialnih televizij dejal nekaj v smislu, da bodo začeli ukinjati napotnice. Milojka Kolar-Celarc je uvedla napotnico, tisti za 14 dni, torej v roku 14 dni sprejem, kar smo opozarjali, da ne bo, da bo to zabasalo zadeve. Minister govori o ukinitvi. Jaz mislim, da gasijo požare tam, kjer ni učinkano. No, ekipa ministra Loredana je tudi znana. Kakšna je tukaj vloga Erika Breclja, ki je zdaj pravzaprav poziva ministra k odstopu? Glede, to je sicer vprašanje za njihovo organizacijo, pa vendar jaz poznam to zadevo kot to, da je vodja strateškega sveta pri predsedniku vlade, da je predsednik vlade tisti, ki je očitno s tem, tako kot smo že prej dejali, drži roko na zdravstveno reformo. Erik Brecelj pravi, pravim to, koliko vem iz medijev, da se ne upoštevajo tisto, da se ne upoštevajo predlogi zdravstvenega sveta, da minister ne sliši, kolikor sliši, tudi minister ne sliši tistih, ki so bili pri, na hearingu zraven njega, torej bližnjih sodelavcev, ki jih je takrat predstavljal, tako da jaz ne vem, koga posluša oziroma ali sploh koga posluša, glede na to, da pač vidimo, kaj se dogaja. Tako da jaz glede dr. Erika Breclja ne bi komentirala, kakšna je vloga. Vloga je ta, da je vodja strateškega sveta, da je tisti, ki vodi strateški svet in verjetno predlaga spremembe oziroma daje predloge ministru. In seveda tudi predsedniku vlade poroča. Ne? Samo še zadnje vprašanje, kako pa komentirate zdaj, da so se tudi nevladne organizacije JNUL in tako naprej obrnili proti ministru? Ali to pomeni, da mogoče tudi ne uživa več pri premijerju takšne podpore? Ulica jih je postavila in ulica jih bo očitno odstavila. Zadnje tedne lahko v medijih spremljamo medijske napade in pogrome na dve tarči. To sta generalna sekretarka Svobode Vesna Vuković in zdravstveni minister Danijel Bešič Loredan. Zakaj so se mediji spravili na njo? Ali lahko sploh govorimo o napadu? Kdo ima od tega koristi? Kakšno vlogo ima pri tem RTV? In ali bodo pozivi k nujnim odstopom uspešni? Vse to smo vprašali političnega komentatorja Matevža Tomšiča. Gospod Tomšič, lepo pozdravljeni. Lepo zdrav. Najprej bi vas prosila za komentar odločitve Ustavnega sodišča glede RTV Slovenija. Ta odločitev, ne, o odpravi zadržanja izvajanja tega zakona, ne, je, bi rekel, močno problematična. Ne, sploh, ker vemo, ne, da je sodišče, Ustavno sodišče pred kok februarja, se pravi zgolj nekaj mesecev nazaj, se odločilo drugače. Takrat je zadržalo izvajanje. Zdaj pa je to naenkrat odpravilo, ne da bi se vmes kaj bistvenega zgodilo. Ne. Tukaj ni nekih novih okoliščin, ne, ki bi nastopile. Ne. In tukaj se lahko vprašamo, kaj je zdaj ene par ustavnih sodnikov, mislim, da gre za dva ustavna sodnika, navedlo, da so zdaj glasovali diametralno nasprotno kot pred par meseci. Ne, tudi ta argumentacija, ki jo predal predsednik ustavnega sodišča, češ, da se glede zadeve ne morejo odločiti, ne, to je vse prej kot prepričljivo. Ne. Tukaj je naloga ustavnega sodišča, ustavnih sodnikov, da odločajo. Ne. Tukaj sodišče ne more reči preprosto, ja, mi pa tle ne moremo sprejeti odločitve. Ne. Oni so tukaj tam zato, da te odločitve sprejemajo. Ne. Tako da tukaj se ni mogoče izogniti vtiso, ne, da je ta sprememba
odločanja, da je bila posledica pritiskov, ki jih je izvajala vladajoča garnitura skupaj z svojimi podaljški. Sodniki so se ustrašili, ali lahko rečemo, da je ustavno sodišče sploh še v funkciji nadzora? Ja, vprašanje je, če dejansko sposobno opravljati svojo funkcijo, ne? Ker konc koncev, ja, ne? Mislim, to konc koncev za ustavno sodišče velja tudi tako za ostala sodišča. Ne? Pač, če je nek proces, ne? Pač je treba sprejeti odločitev. Ne? Tukaj je zdoh še toliko bolj pomembno, ne? Ker tukaj ustavno sodišče je le tisti, ki nadzoruje konc koncev tudi to, kar počne ta zakonodajna in pa izvršna veja oblasti. Ne? In tudi tukaj je dejansko problematično, da so se v tem primeru de facto postavili na stran zakonodajalca. Se pravi, na strani oblasti vis-a-vis določenim posameznikom, ki nekako so ocenili, da so bile tukaj neke njihove pravice kršene. Ne? In dejansko tukaj ti pritožniki so zdaj ostali brez kakršnih koli sredstev za zaščito svojih pravic. Ne? In tukaj je tukaj logična edina pot bila tukaj, da se pritožijo na Evropsko sodišče, ker tukaj ja, ne, zdaj v tem primeru, ne, je ustavno sodišče se, tako bi rekel, kar odreklo, ne, tej svoji funkciji nadzora nad vladajočo garnituro, ne, ker pač ja, je raje ugodilo oblasti kot nekim prizadetim, ali pa zdaj domnevno prizadetim posameznikom. In to je dejansko zelo slaba novica za slovensko pravno državo. S političnim prevzemom javne RTV si bo koalicija še krepila javni nadzor nad sodišči, RTV-jem, mediji. Kaj nam to pove? Ja, no, to zdaj vidimo, kaj v resnici pomeni ta takovana depolitizacija, ne, in ali javne radio, televizije ali drugih področjih, ne, da to je nekaj podobnega kot, to je mogoče nekak razumeti na podoben način kot Putinovo denacifikacijo Ukrajine. Ne, se pravi, gre za neko sprevrženo uporabo določenih pojmov, ne, ki dejansko v iz strani teh, ki to izrekajo, ki jih uporabljajo, zvenijo diametralno nasprotno od tistega, kar naj bi pomenilo. Tako da je dejansko tukaj v primeru te takane denacifikacije Ukrajine gre zgolj za težnjo nekega režima, ki ima določene elemente fašizma, ne, da pač nekako obračuna da si podredi sosedno državo. Ne. Tukaj imamo pa res, tukaj govorimo pri nas o depolitizaciji, imamo pa neko oblast, ki ima evidentno avtokratske težnje, ne, da vsa področja nekako postavi pod svoj vpliv. Ne. Najbolj jasno verjetno se to kaže ravno na javni radio televiziji, recimo ta novi svet, ki ga zdaj vidimo, ne, kak je, kako bi rekel, daleč najmanj pluralen, ne, kot od teh organov upravljanja v času osamosvojitve. Gre dejansko za neko levičarsko enoumje, ne, kjer pač vsi glasujejo enotno, ne, in konc koncev tudi na konc koncev čelo tega sveta so postavili človeka, ki je izrazito politično opredeljen, ne, ki je nek lahko bi rekel, zelo radikalen levičar, ki je pred enimi volitvami pozival koga voliti in koga ne. Tako da ne, tukaj v primerjavi s tem, kar se zdaj dogaja, je bil prejšnji svet, lahko bi rekel, prejšnji programski svet, zgled pluralnosti, njegov predsednik je bil pa zgled neke politično neutralne osebe. Ne. Tako da tukaj vidimo, kam vodi ta takvana depolitizacija. Zadnje tedne v medijih spremljamo napade na dve tarči, državno sekretarko Vesno Vuković in zdravstvenega ministra Bešič Loredana. Ali to pomeni, da sta izgubila zaupanje premijeja in vladajoče koalicije? Ja, tukaj gre očitno za neke frakcijske boje, ne, tega pač ja, ne, to pač ni nič novega, ne, tudi to se je dogajalo že v prejšnjih levih vladah, ne, ki so tudi nekatere, vemo, razpadljene zaradi tega. Pa kot skozi v Franciji, če pogledamo zgodovino komunizma, zgodovino
komunističnih režimov, ne, pač vidimo, da tam je bilo to nekaj, kar se je dosti pogosto dogajalo. Ne, tako da tukaj dejansko gre za neke, ne gre za nek notranji pluralizem, ne, ali pa za neko širino znotraj vladajoče koalicije oziroma največje vladne stranke, ne, ampak ja, ne, gre očitno za različne skupine, različne lobije. In ja, ne, v teh spopadih vedno ena stran potegne ta kratko. Ne, in očitno tukaj ja, pač imamo ja, več teh skupin tudi zdaj znotraj gibanja svobode. Ne, in tukaj je očitno tudi ta sekretarka stranke ne, postala za mnoge moteče. Vendar pa tukaj ne gre za nekaj, neko, kako bi rekel, ne, zdaj neke načelne razloge, ne, ampak bolj ponavadi, ko govorimo o teh frakcijskih bojih, ne gre pač zgolj za različne interese. Vladi očitajo kadrovanje na veliko. Ali ta vlada kadrira drugače, kot je kadrirala vlada Janeza Janše? No, na določenih področjih dejansko vsaka vlada izvaja kadrovanje. Ne, tukaj sploh recimo v določenih institucijah, ne, in to policija je ena od teh institucij, ne, pač ja, ne, tukaj vsaka vlada je do zdaj, ali skoraj vsaka je zdaj postavila recimo na ključna mesta svoje ljudi, ne, dobro, ena je to počela malo hitrej, druga malo počasnej, in tukaj je to, kar je pa nekoliko drugačno, ne, ali pa kaj je neka posebnost te vlade, ne, je pa zdaj, da so nekako, se dogaja nek novi val tovrstnega čiščenja, da se zdaj ne čisti ali pa ne odstranjuje tistih kadrov, tistih ljudi, ki jih je prejšnja vlada nastavila, ne? Ampak tiste, ki jih je prejšnja ministrica iz iste stranke postavila. Ne? Se pravi, gre za neko, lahko bi rekel, notranje čiščenje, znotraj lastnih struktur. Ne? Konc koncev direktor, takaj, ta direktor kriminalistične policije, pač ta, ne, njega je prejšnja ministrica postavila. Ne? Tako da tukaj gre za neke notranje frakcijske boje morda. Očitki čez vlado tečejo tudi na drugih področjih. Zdaj ste, na primer, krešejo mnenja okrog psihiatrične klinike. No, tukaj bi se nekako težko glede tega opredelil, ne, ker pač ja, tukaj nisem tukaj nek poznavalec tega področja, ne, kaj so tukaj zdaj razlogi, tudi težko zdaj sam sodim, a so te očitki, ki letijo na psihiatrično kliniko, a so upravičeni ali niso. Ne, da tukaj zaradi tega bi se rad nekako vzdržal komentarjev. Ne. Ni se pa mogoče tudi izogniti nekega vtisa, ne, da se poskuša tudi ta zgodba zdaj vplesti v neke oziroma uporabiti za neke politične namene, konc koncev. Ne. Tukaj je minister Bešič Loredan zahteval odstop direktorja te klinike že čisto takoj, ne, brez da bi se nekako razčistilo, zakaj tukaj gre. Ne. To mi je delovalo malce nenavadno. No. Danes je potekala nujna seja odbora za zdravstvo državnega zbora, ki ga je sklicala SDS zaradi reforme zdravstva. Ta namreč nima rezultata, kot bi ga pričakovali. Kakšen je vaš komentar? No, tukaj pač ja, gre za pač, primer pač ne operativnosti ali pa šibke operativnosti te vlade, ne, verjetno mogoče, verjetno ravno problematika reševanja zdravstvenih težav najbolj očiten primer tega, ne, sploh zato, ker so to najbolj postavljali ospredje, zdaj pa vidimo, da se praktično nič ni zgodilo, ne, in da tudi tukaj imamo neke notranje spopade, ne, nekateri zahtevajo že odstop ministra Bešič Loredana, pač nekateri krogi znotraj te garniture, ne, ta takana civilna družba, ki je konc koncev tudi ves čas nekako držala štango tej koaliciji, ne, sedaj pač očitno, ne, gre za zahteva ta odstop in tukaj imamo očitno spet opraviti z nekimi frakcijami, ne, in tukaj je predvsem ta bolj radikalen del koalicije, ne, ta bolj krog okoli levice tisti, ki nekako forsira to vrstno zamenjavo, ker meni, da očitno, da minister ni dovolj odločen pri obračunavanju z raznimi zasebniki v zdravstvu in podobnem. Ne. Hvala za te odgovore in lep pozdrav. Hvala. To je bila tema dneva. Drage gledalke in gledalci, preživite čim lepši konec tedna in lepo pozdravljeni.